Zbranje na Sevniškem gradu so povedali, kaj kdo načrtuje glede naložb. Sodobna tehnologija zahteva na delovnem mestu v proizvodnem procesu čedalje več prostora. Za prostor oziroma njegovo namembnost pa je zadolžena občina. Potrebna je izmenjava mnenj, informacij, redni stiki in to je glavni cilj. Kajti v gospodarstvu se pojavljajo vedno težave, enkrat s prostorom, drugič z delovno silo, tretjič s čim drugim. In v delu, kjer je pristojna lokalna skupnost občina, je potrebna hitra reakcija. Poleg priprave prostorskih načrtov za širitev podjetij, na primer Siliko gradi novo halo, daje občina še 80 000 evrov letno za neposredne spodbude gospodarstvu. Zelo pomembne so tudi posredne spodbude gospodarstvu v okviru komunalnih ureditev, v okviru ostalih ureditev, ki koristijo tudi gospodarstvo ali pa predvsem gospodarstvo, da življenje teče nekako normalno. In predvsem za večja podjetja, za velike gospodarske družbe je najpomembnejša ta posredna podpora in dobro sodelovanje. Posavsko gospodarstvo po lanskih rezultatih odstopa od slovenskega povprečja. Predvsem pa je tisti dobiček, ki je narastel po vseh občinah, tudi v občini Sevnici in gre pravzaprav za čestitati vsem gospodarskim družbam, pa tudi samostojnim podjetnikom, ki so ta rezultat dosegli. Po prometu je na prvem mestu Siliko s 40 milijoni evrov realizacije, sledi Lisca z 20 milijoni in nekaj manj Tanin, Price in Stiles. Neto dobiček sevniških gospodarskih družb znaša 18 milijonov evrov.